Alô? Ana? Lepo vas pozdravljam na 15. redni seji občinskega sveta občine Ljutomer. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki občinskega sveta občine Ljutomer, pozdravljena tudi gospa direktorica občinske uprave Lukman Angelsa, skupaj s sodelavci občinske uprave. Prijazen pozdrav seveda vsem vabljenim gostom, potem tudi občankam, občanom občine Ljutomer in vsem, ki nas spremljate preko drugih komunikacijskih kanalov. Županja, proceduralno, Damjan Bogdan. Mi dovolite, prosim, ko uvod naredim? Ja. Hvala lepa. Za današnjo sejo se je opravičil gospod Matevž Kavčič. Seveda pa kot vedno na začetku bi iskreno čestitala in pa zaželela vse dobro v imenu nas vseh. Seveda tistim, ki so v tem času, ko se nismo srečali, imeli svoj posebni praznik. Tako da res iskrene čestitke gospoda Rinki Budno, gospodu Matevžu Kavčiču, gospodu Jožetu Klemenčiču in pa gospe Saši Polajner. Veliko zdravja in osebnega zadovoljstva, kot sem dejala, seveda pa tudi vam vsem, spoštovane, lepe praznike, ki so pred nami, miren Božič in pa seveda prijeten, pozitiven skok v novo leto. Tako. Hvala lepa, gospa županja. Hvala. Z vabilom ste prijeli seveda za današnjo 15. redno sejo tudi dnevni red, potem seveda zapisnike in vse ostalo, se pravi tudi pregled realiziranih sklepov. Najprej pa prosim gospod Martino Klement, da nas seznani glede naše prisotnosti. Pozdravljeni. Trenutno je prisotnih 19 članov občinskega sveta. Hvala lepa. Torej, lahko začnemo z sejo. Izvolite, gospod Damjan Bogdan. Najlepša hvala za besedo, gospa županja. Moral sem se oglasiti na začetku, ker je vse od 14. junija letos neskladno z zakonom o lokalni samoupravi in celo protiustavno sklicevati seje občinskega sveta s pomočjo informacijsko-komunikacijske tehnologije, kar je našo občino s posebnim dopisom Ministrstvo za javno upravo dodatno obvestilo že v začetku tega meseca. Predlagam, da nezakonito in neustavno sejo, kateri smo trenutno priča, prekinemo in nadaljujemo v živo oziroma tako, da bo naše sejanje skladno tako z resorno zakonodajo kot ustavo. Pri protizakonitih in neustavnih početjih nočem sodelovati, menim pa tudi, da prisostvovanje na nezakonitih sejah ni v ponos nobenemu izmed nas svetnic in svetnikov. Županja, prosim torej, da moj predlog o prekinitvi 15. redne seje občinskega sveta občine Ljutomer takoj podate na glasovanje. Hvala lepa. Spoštovani gospod Damjan Bogdan, prvo kot prvo, bi bilo zelo spoštljivo do vseh občank, občanov in pa tudi tisti, ki smo danes prisotni na 15. redni seji, če bi to ozadje rdečo z napisom, ki ga jaz razumem kot spodbujanje k nestrpnosti, sovražnosti, ki ga imamo v tem času res veliko in pa preveč umaknili in bi seveda nehali z temi medijskimi pompe političnimi, ker namreč v 11 letih mojega županovanja nisem podlegla ne ustrahovanju, ne političnim pritiskom, kaj šele političnim presojam oziroma mnenjem inštitucij,
ki napišejo mnenje, na žalost na način, da ne preberejo celotnega člena zakona. Meni je iskreno žal, da politične stranke najprej medijsko sporočate, da nekaj kršimo oziroma da kršimo zakonodajo, ne pa, da bi se z nami, lokalnimi voditelji, pogovorili, kaj smo naredili narobe oziroma kaj delamo prav. Mislim, da je v naši občini že 11 let zapored interes, da smo prodorna občina, da delamo na razvoju, da delamo za občanke in občane občine Ljutomer. Tak način delovanja, še posebej eno leto pred volitvami, me sploh ne preseneča. Niti malo. Želela pa bi si, da bi končno v naši državi prevladal razum, da bi začeli res spoštovati zakonodajo, pisati tolmačenja na način, da bi se dejansko držali zakona. Jaz sem vam hvaležna, kljub temu, da je marsikaj danes že bilo v medijih zaznanega, da ste se udeležili seje. In bodite vse toliko korektni, da vam bomo lahko sodelavci pojasnili, zakaj je bila takšna odločitev sprejeta. Replika, prosim, na izvajanje. Oprostite, gospod, zdaj imam jaz besedo. Jaz vodim sejo in najprej bom dala oziroma zaprosila našo pravnico. Prosim, da se pogledajo moje ozadje, ki ni ne spodbuja nobene nasilje, ampak samo piše, kar piše, to pa se lahko vsake prebere, in seje se res morajo sklicovati skladu zakonom, ne? In prosimo, da se seje sklicujejo skladu zakonom. Gospa županja, prosim, da date to na glasovanje. Gospod Bogdan, sejo vodim jaz in prosim, da mi ne jemljete besede. Prosim, da ste tudi vi spoštljivi v tem smislu, kot sem jaz. In jaz sem sklicala sejo zakonito in vsaj dovolite poslušati našo pravno službo, zakaj smo se odločili in kako smo delovali, da smo delovali v skladu z zakonom. Prosim, gospa Ana Žnidarič, če lahko pojasnite celotno kronologijo, kaj se je dogajalo. Ja, hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz bi najprvo prebrala to določbo zakona, četrtega odstavka 35. člena zakona o lokalni samoupravi in sicer v primeru naravne ali druge hujše nesreče, epidemije ali drugih izrednih okoliščin, če predstavlja izvedbe seje z osebno navzočimi člani občinskega sveta tveganje za zdravje in varnost članov občinskega sveta in je to nujno zaradi sprejetja odločitev, s katerimi ni mogoče odlašati, lahko župan skliče sejo na daljavo s pomočjo informacijsko-komunikacijske tehnologije. Seja poteka v skladu z določbami tega zakona in poslovnika občinskega sveta, razen določb, ki se nanašajo na določene zadeve in sicer način glasovanja, zagotavljanje javnosti, seje delovnih teles in na sodelovanje javnosti. To je določba zakona. Res je, da je minister poslal dopis z dne 17.6. letošnjega leta, da je se iztekla veljavnost odloka o razglasitvi epidemije nalezljive bolezni COVID-19 na območju Republike Slovenije in da v tem kontekstu to pomeni, da z navedenim datumom pogoji za izvedbo seje občinskega sveta pač niso več izpolnjeni. Potem smo mi z dopisom zaprosili na ministrstvo za pojasnilo celotnega tega člena zakona oziroma odstavka 35. člena zakona, ki sem ga malo prej prebrala in dne 2.12. dobili odgovor na del, ki se nanaša na epidemijo. Danes smo ponovno zaprosili na ministrstvo za pojasnilo še drugega dela določb zakona, ki sem ga prebrala in prosili za čim prejšnji odgovor. Zdaj
do seje seveda še odgovora nismo prejeli. In to je na kratko s tem. Zdaj na slajdu pa imate tudi besedilo tega člena zakona navedenega. Hvala lepa za pojasnilo. Jaz bi samo dodala v tem smislu še enkrat in poudarila. Četrti odstavek 35. člena ne govori samo o epidemiji, ampak govori tudi o naravnih, drugih hujših nesrečah in pa drugih izrednih okoliščinah, ki so pomembne za zdravje in varnost članov občinskega sveta. Danes so poleg gostov, poleg občinskih svetnic in svetnikov, sodelavcev občinske uprave, seveda je zagotovljena širša prisotnost. Pomeni tudi skrbniki proračunskih postavk, kajti danes imamo na dnevnem redu izredno pomembno točko proračuna za leto 2022. In to pomeni, da nas je veliko. Sejna soba veste, koliko sprejme ljudi. In me prav zanima, kdo bi prevzel to odgovornost, kako zagotoviti seveda vse okrepe, ki jih diktira NIJZ. Seveda, v sejni sobi poudarjam, da je prostor, kjer je zagotovljena tehnična podpora. Drugo, kar pa me najbolj skrbi in gre v konflikt samo s sabo, pa je, da nas ministri pa eni strani pozivajo, ne, oddrejamo delo od doma, zato da zagotovimo varnost in zdravje ljudi, po drugi strani pa nas spodbujajo z takšnimi tolmačenji, nista ministra sicer napisala tolmačenje, ampak njihove službe, da se družimo. In me prav zanima, kdo je pripravljen prevzeti to odgovornost, če se mora biti kdo okuže. Gospod Bogdan, vi ste me v javnosti pozivali, zakaj nič ne ukrepam v smeri ne vem kakšnih ukrepov in ne vem kaj vse, potem pa res več ne vem, kaj je prav ali kaj ne. In občina Ljutomer v bistvu vedno pomaga in zagotavlja možnost za podporo, ki jo rabijo ljudje in tudi skrbimo za zdravje naših ljudi. In mislim in prepričana sem, da imamo podlago v 35. členu zakona o lokalni samoupravi za sklic Zoom seje. Bom pa še nekaj dejala. Marsikatero tolmačenje v 11 letih mojega županovanja je bilo sprocesirano politično. Dobro se spomnite, koliko krat se je očitalo, da županja deluje protizakonito, da županja zadržuje izplačila v primeru sistema C in ne vem, kakšni očitki so bili. Bila je 3-milijonska tožba zoper občino Ljutomer, tudi zoper mene, tudi milijonska tožba in na koncu se je ugotovilo, da smo vedno delovali zakonito, čeprav so bila razno razna tolmačenja, da delujem nezakonito. Presoja je vaša, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki. Ali delujemo protizakonito, ali delujemo zakonito. Jaz danes zagotovo trdim, da delujemo zakonito v skladu z zakonom. In vprašanje v tem času pa je, ali nam je bolj pomembno, da politično seveda se izpostavljamo in si očitamo neke kršitve, ali pa je bolj pomembno, da delamo za ljudi, za naše občanke, občane, da sprejmemo danes v prvi obravnavi strateški dokument, se pravi proračun, ki bo dal zeleno luč meni in sodelavcem, ter obema podžupana, da realiziramo tisto, kar smo skupaj z občankami in občani dogovorili, da bomo v svojem mandatnem obdobju realizirali. Še enkrat vam povem, presoja je vaša. Ne nameravam dati na glasovanje nobenega predloga v zvezi s tem, ker trdno stojim za tem, da je sklic današnje seje zakonit, zato bom vas povabila, da seveda vas seznanimo z zapisnikom 14. redne seje občinskega sveta občine Ljutomer z dne 30.9.2021. Če ima kdo kakšno pripombo, prosim, izvolite. Ja, izvolite, gospod Dejan Karba. Hvala za besedo, lepo zdrav vsem. Poglejte, v tej stvari je logika zelo enostavna. Pravila o tem, kako naj se sklicujejo seje, postavlja Ministrstvo za javno upravo, ne mi, ne vi, gospa županja,
In ministrstvo vam je 2. decembra jasno zapisalo, da je župan tisti, ki je prvi skrbnik zakonitosti v občini, zato vaše stališče, potem, da se še seje vedno sklicujejo prek Zooma, pišejo, nadaljavo ne kažejo na ravnanje, ki krši načelo zakonitosti in zmanjšuje pravno varnost. Če ta dopis dobro preberemo, not piše tudi to, da so seje prek IKT tehnologije nezakonite. Jaz sam pri nezakonitem početju ne nameravam sodelovati in v bistvu odgovornost je tu na vas, gospa županja. Ostali župani, na primer v Murski Soboti in posod, so si tekom epidemije uredili svoje prostore tako, da lahko izvajajo seje v živo. In če vi zdaj pravite, da je naša sejna soba premajhna, pa gremo si sposodimo sejno sobo v občinskih prostorih mestne občine Murska Sobota ali pa gremo v Šic. V glavnem, jaz imam pred sabo papir ministrstva za javno pravo, kjer pravi, da je takšno početje nezakonito, pri tem ne nameravam sodelovati, zato se bom iz Zooma odklopil. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Dejan Karbo. Naj vam pojasnim, pravilo glede sklicevanja sej ne določa ministrstvo za javno upravo, ampak določa 35. člen, konkretno 4. odstavek 35. člena zakona o lokalni samouprave. Tudi ta članek, ki je bil v Vestniku, sem z novinarjem dobro predebatirala, zakaj širi takšne neresnice v medijih. In kaj mi je na koncu odpisal? Imam pisno zapisano. Glavno je, da se o tem govori in piše. Ni pomembno, če delamo zakonito ali ne. Oprostite, to so absurdi današnjega časa. In jaz sem prepričana, če bi mediji pravilno poročali, da do takšnih situacij in drugačnih ne bi šlo. In če bi politika imela iskrena namene tisto, kar govorimo, vsi pa se tega žal ne držimo. Še enkrat poudarjam, kar se tiče sklicov sej, so pristojni samo zakonodajalci, se pravi zakon o lokalni samoupravi, poslovnik in statut. In z veseljem prevzamem to odgovornost, zato ker sem prepričana v svoj prav. Ne bi pa prevzela odgovornosti v smislu, da me nekdo v nekaj sile in priseljuje in se posebej zgodijo okužbe, takšne in drugačne. Oprostite, s tem imam v bistvu občutek, da me silite v nekaj, kar je trenutno nesprejemljivo. Po eni strani delajte od doma, po drugi strani se zbirajte. Oprostite, meni več v Sloveniji nič ni logično. Mi ni, žal, in upam to na glas povedati. In vsak ima pravico, ali boste danes sodelovali ali pa ne. Jaz vas vabim, da sodelujete zaradi tega, ker si želimo konstruktivno razpravljati na današnji seji, še posebej, ker sem že povedala, da imamo danes proračun. In tisti, ki pa čuti, da je zadeva protizakonita, pa izvolite. Jaz seje v decembru v živo ne bom sklicevala zaradi tega, kar sem že prej poudarila, da imamo tehnično podporo v sejni sobe, da želim zagotoviti, tako kot zakon o lokalni samoupravi določa, zdravje in varnost članic in članov občinskega sveta, ne nazadnje tudi mojih sodelavcev, ne nazadnje pa tudi zunanjih poročevalcev, ki jim s tem, ko vztrajamo na nekih sejah doma, poleg tako razvite tehnologije, otežujemo prihode. Marsikomu, ki deluje še v interesu naše občine, v organih, pa je oddaleč, mu otežujemo delo, zato ker je čist enostavno se priključiti na Zoom, takrat, ko pride na vrsto. Tako da izvolite, kdor pač ne želi sodelovati, to je njegova, čisto njegova odločitev. Izvolite, gospod Košnjak. Hvala, županja, lepo prosim za besedo. Jaz vas lepo prosim, ne, da se nagibamo okrog tega, če menite, da je protizakonito, ne vem, potem se odločite. Ne. Jaz ne bi želela, gledajte, če bo večina sodelovala pri razpravi o proračunu, potem se nam bo to zavleklo. Dajmo se pogovarjati o konkretnih stvarih, ki se tičejo razvoja in napredka naše občine. Prosim, izvolite, gospod Košnjak. Ampak, če imate proceduralno, dajte bote. Ne, nimam proceduralno. Rad bi samo, da se razumno pogovorimo o tej zadevi, ker je zdaj očitno tak daleč eskaliralo. Ne?
da smo postavljeni pred dejstva. Tudi vi, gospa županja, tudi jaz kot občinski svetnik. Jaz bom povedal prvo svoje osebno mnenje. Ne? Jaz vas kot Olgo Karba, ki se dobro poznamo, pa smo si dobra, to drugi ne vejo, ampak v resnici je tak, na sejah občinskega sveta to mogoče zgleda drugače, ker smo pač imamo vsako svoje mnenje. Čisto osebno moje mnenje je, jaz recimo ne nasprotujem seji prek Zuma, meni ustreza, še posebej zaradi tega, ker sem dvakrat leto zdal skozi COVID in še posebej po drugi okužbi imam težave, bojim se tudi, da še se enkrat okužim, tako da z tega vidika meni Zoom ustreza, tudi bolj prijetno je doma biti, nekak je tudi vzdušje je dobro, ampak zdaj glede na to, kaj smo vse občinski svetniki dobili, jaz upam, da so vsi občinski svetniki seznanjeni z določenimi dopisi, zato bi prosil, da res predebatiramo zadevo, ker tudi članek, ki smo ga 1. Decembra lahko zasledili večero, je mogoče populističen, ampak članek, naslov članka je županja in občinski svetniki so kršili zakon. Do mene je prišel tudi dopis, ki smo ga po vse verjetnosti vsi ali pa nekateri občinski svetniki dobili, se pravi odgovor z Ministrstva za javno upravo občine, natančnost direktorata za lokalno samoupravo. In jaz bi prosil, županja, ker sem osebno kot občinski svetnik v dilemi, če res zadeve tak daleč eskalirajo, da delamo nezakonito, da sprejemamo nezakonito zadeve in če bodo šle tak daleč naprej zadeve, je tudi proračun, ki ga imamo danes oziroma predlog proračuna, če nekdo dokaže, da ga nismo sprejeli po zakoniti plati, je nezakonito sprejet. Zato bi vas, gospa županja, prosila, da se prebere dopis z 2. Decembra, ki je poslane z Ministrstva za javno upravo in direktorata za lokalno samoupravo, v katerem je evidentno napisano, da s tem, ko ste sejo izpeljali preko Zuma, najbrž gre bolj za zadnjo izredno sejo, da ste ravnala v nasprotju z zakonom. In če mi kot svetniki ravnamo prav tako v nasprotju z zakonom, pa v tem nismo dobro informirani, jaz razumem vaše stališče in ga podpiram v smislu zdravja, pa zdravega okolja, vendar, če kršimo zakon in če bodo zadeve tak daleč šle, da se razveljavijo tudi tiste stvari, ki smo jih preko Zuma že sprejemali in se bodo tudi mogoče stvari, ki bi jih na današnje seje, prosim, da odperemo širšo razpravo, pa prvo pa, da preberete ta dopis, da se vsem svetnikom vsaj malo osveži slika, kakšne težke situacije smo. Gre za težko situacijo, zato bodimo strpni in probajmo po človeški plati rešiti zadevo. Glejte, hvala. Kar ste omenili objavo v članku Vestnik, takrat, ko je ta objava bila, jaz sem jo prej tudi omenila, sem takoj zahtevala opravičilo vsem svetnicam in svetnikom občinskega sveta občine Ljutomer. In sem tudi prepisala manj korespondenco, da se meni ni treba nič osebno opravičevati, ker sem že navajena na takšne in drugačne članke v medijih. To, da je gospod Dejan Karba rekel, da je ministrstvo za javno upravo nad zakonom, prostite, jaz se tega ne grem. In niti ne mislim tega dopisa. Gospod Matevž Kavčič je prosil za te dopise, smo posredovali. Vsi ste dobili, sigurno od gospoda Dejana Karba, ta dopis, kaj je prišel z MJU-ja, ampak sodelavka pravnica vam je jasno povedala. Jaz sem ministrstvo za javno upravo zaprosila, če se lahko opredelijo tudi do drugega dela 4. Odstavka 35. Člena zakona o lokalni samoupravi, ne pa se sklicujejo samo na prvi zgornji del 4. Odstavka. To je nesprejemljivo. Imeli ste širano oziroma deljeno 35. člen, za mene je to ustava, zakon, člen, ki je pravna podlaga za sklicevanje sej. Ta člen je jasen,
Če je ogroženo zdravje ljudi, potem imamo pravno podlago za sklic, ne pa samo epidemijo. Če treba, še enkrat ta četrti odstavek delim z vsemi vami in stojim za njim. Ne mislim pa zdaj tu debatirati, kaj je kdo napisal, zaradi tega, ker se včasih res čudimo, kaj vse premore, kaj se premorejo na kateri ljudje v naši Sloveniji preljubi, kaj vse pisate. Mi je zelo žal, ko moram to rešiti, ampak iskreno žalostna sem, da je stroka, da stroka v Sloveniji več nič ne velja. In vsak lahko piše neka mnenja, če vzdržijo ali ne vzdržijo, oprostite. Mene so na pravni fakulteti učili, da moram prebrati celi člen oziroma cel zakon, da ga razumem in ga potem pravilno tolmačem. In to je za mene vse. Gospod Župan, je lahko repliko? Seveda. Jaz vas vseeno prosim, glejte, dokument. Gospod Gošnjak, ne silite me v nekaj, v kaj nisem prepričana. Do zdaj sem delovala v skladu z zakonom, delovala sem z poštenimi nameni, vedno v dobro svojih občank občanov. Ne silite me v nekaj, da nekdo reče, da je MJU nad zakonom, za mene je zakon svet in ustava. In dokler je ustava takšna, kot je, dokler je zakon takšen, kot je, oprostite, ne bi želela niti sebe, niti vas izpostavljati in sklicati na takšen način seje, če ne bi bila zakonita. Stojim za tem. Zato sem jo tudi na takšen način sklicala. Ne silim pa nobenega od vas, da ste prisotni, če menite, da je protizakonito. Jaz vam to ne morem prepovedati ali karkoli rečite v tej zvezi. Jaz stranka je zakonita, zaradi tega, ker je člen jasen, lahko še enkrat delim. Jasen je, čisto jasen je. Kje piše, recimo, da je to samo v izrednih razmerah? Recimo, kje? V primeru naravne druge hujše nesreče, epidemije ali drugih izrednih okoliščin, ko se gre za zdravje in varnost članov občinskega sveta. Kje zanima tu podlaga, mi mani razložite? Kje? Jaz ne razumem. Ministrstvo za javno pravo vam sporoča, kje ni v pismu. Dajte pa dajte, gospod Dejan Karba, lepo vas prosim. Pa nisem rekel, da je MJU nad zakonom porka fix, rekel sem, da MJU skrbi za to, da je vse zakonito. Vi zdaj delate. Vi ste rekli, da pravilo postavlja MJU. Oprostite. Pravila postavlja MJU, ste rekli, lahko damo posnetek nazaj. Poslušam. Pa ne želim se prepirati glede tega. Jaz to debato sploh prekinjam. Glejte, gremo delat. Jaz začela z sejo. Oprostite, tu nima nobeno ljudskost pa nič, sploh veze. Vseeno prosim, da zaključim svojo misel. Samo to mi dajte. Jaz vas čist razumem, ampak zdaj smo svetniki v eni situaciji, da če velja pismo direktorata za lokalno samopravo, v katerem je z 2. decembrom napisano, da ravnate v neskladju z zakonom, v nasprotju z zakonom, potem mi vsi ravnamo v nasprotju z zakonom. In če država pošle občinam takšen dopis, ga moramo spoštovati. Ne moramo se postaviti nad državne institucije. Nikakor ne. Smo vsi prekrški in vsi, ki danes potem ostanemo na seji, s tem kršimo zakon in smo prekrško. Kaj, če bomo na konci tudi občinski svetniki odgovarjali za devo, če bo šla tak daleč, da bodo prišli določeni pravni mehanizmi, ki se bodo speljali. Ne? Jaz sem v dilemi in tudi podžupan in ostali bi mogli nekaj reči. Kak vidijo zadevo? Ne moremo iti samo tak naprej, gospa županja, če nas vi pozovete, da se jo spelamo. Mi smo v dilemi in mislim, da imamo prav. Poskrbeli bi pač, da bi na ljudski način imeli sejo v nekem prostori, ki bi mogli imeti razdaljo, pa PCT pogoje, pa bi v živo v čist pomot lahko speljali sejo. Če druge občine tak delajo, zakaj mi ne moremo? Pa zakaj mi ne moremo delati zakonito, če nam očitajo institucije, da delujemo protizakonito? Ne gre za novinarje. Jaz na novinarje ne dam nič, ampak če pa
dobite z direktorata za lokalno samoupravo dopis, s katerem vas opozarjajo, da delujete v nasprotju z zakonom, potem tudi mi delujemo v nasprotju z zakonom. In to je dejstvo. Ne vas potolažim, gospod Gošnjak, za zakonitost v občini je odgovoren župan, konkretno primeru jaz osebno. In noben svetnik še ni nosil odgovornosti za zakonitost poslovanja občine, ampak župan. Tako da, gledajte, jaz še vedno sem prepričana, da je zadeva v skladu zakonodajo sklicana in če vi mislite drugače, da se moram prepričati. Gospod Jožek Panič. Hvala za besedo, pa lep pozdrav tudi iz moje strani vsem skupaj. Jaz bom čist kratek, pa čist s parimi besedami moje stališče poveda, to je čisto moje stališče. Mislim, da je bilo prej pokazano strani gospe županje, kaj piše v zakonu. To, kar je ministrstvo napisalo, se niti toliko ne bom vtikavo, niti to, kar je pisalo v časopisu, se ne bom vtikavo, ker v Sloveniji je pač tako, da kdo ima pač 5 minut časa lahko napiše pravno mnenje, 2 pravnika, 4 pravna mnenja, to smo že, mislim, da vsi navajeni temu, da pač tak je. Mislim, da je tudi gospa Ana prej povedala, da so zaprosili še obrazlago drugega dela tega člena. Jaz pa tudi verjamem, da je gospa županja že vse povedala, da je seja sklicana zakonito, bom pa tudi sam svoje osebno mnenje povedal, da sem vesel, da je seja sklicana tako, kot je, tudi zaradi zdravja vseh nas, vseh zaposlenih na upravne, mislim na občine, pa tudi vseh, ki so kot zunanje vabljeni, ker biti nekje tako skupaj, vem, da so pogoji, PCT, vem, da je vse, ampak mislim, da je veliko lažje se nasrečati tako preko Zuma, kot pa nekje v neki veliki dvorani, pa tam imeti sejo. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Klemenčič. Zdravljam pa lep, pozdrav vsem skupaj. Jaz bom rekel, mene preseneča ta diskusija s strani nekaterih ljudi, ki bi pravzaprav mogli prvi skrbeti za zdravje in življenje ljudi. Te, ko poslušamo po televiziji, pa to prvo nam je zdravje, oziroma vse je bilo krivo zdravje in skrb za življenje. Županja, hvala vam lepa, da skrbite tudi za nas odrasle, da ki smo mogoče bolj podvrženi vsemu temu, ne, da tudi na ta način, da sklicujete tako seje. Ali je prav, ali ne, to jaz ne bi diskutira, sem pa trdno nekaj prepričan. Kako krot smo vas vse sasumbija med njimi, nekaj smo rekli nezakonito, pa ne vem, kaj se zdaj počnete, ne, ampak še zmeraj ste nam dokozali, da pravzaprav zakonito delate. In sem trdno prepričan, da je pravzaprav to tudi zakonito in res hvala, da nekak skrbite za to, da ne bi posebej v sedanjem času, ki poslušamo že ne vem, kjero različico kot tega COVID-a, ne, zašle, da je amerikanski vendar prišel ali kakšen, ne, in da nas ne izpostavljate, ampak vi pravite vas svetnic in svetnikov. Ne, pozovili ste na naše družine in na naše užje člane in seveda širšo okolico, ki prenesemo tu. Skrbite naprej za tu, ali pa naj skrbijo tisti, ki so tudi pločani za tu. To, kaj čujem, kaj si mu tam gre. Jaz ne vem, jaz živim na robu Lotmeta. Pa očitno je tak, da živim v džungli. Ker nimam pojma ni v totih pismi, ki pravite, ka vsi vete, pa pravijo, pa mi, pa tak dalje. Ne vsak še svojem imenu uči. V mojem nima nobeden pravice gučati, pa reči mi, ker je množina. Upam, da smo vsi vodili slovenske šole, da vemo, kaj je jednina, množina, dvojina pa množina. Tako, hvala lepa, pa predlagam, da nadaljujemo se. Hvala lepa.
Gospod Žižek. Ja, lepo pozdravljeni vsem skupaj. Zdaj jaz to tako poslušam, ne, debato od enih pa drugih, pa zdaj sem res zaskrbljeni glede tega, glede tote izvedbe teh sej, pa me zanima. Župan, ja prej ste rekli, da je problem, recimo, če bi, dobro, vsej na sobe je tako premalo, ne, za vse nas, pa ste rekli, da recimo je problem, če bi kje druge se pač vse organiziralo, da je problem v zagotavljanju tehnične podpore, ne. Pa me zanima, zakaj je problem, ki je problem zagotavljanju tehnične podpore? Mislim, zagotavljanju ozvočenja, ali kaj se to ni problem, noven. Šice, pa ne v kulturnem dome, pa ne v, ne vem, kiša v Ljuto meri lahko. Recimo kulturni dom pa Šic, ne. Saj tu ni nobenega problema, glede tega. Gospod Žižek, o tem jaz ne bom zdaj. Jaz nadaljujem sejo. Kdor je se odločil, da sodeluje na današnji seji, smo pri zapisniku 14. redne seje občinskega sveta občine Ljutomer, z dne 30.9.2021. Je mogoče kakšna pripomba? Če ni pripombe, dajem predlog zapisnika na glasovanje. Glasujemo po vrstnem redu. Gospod Martino, prosim, če ugotovite, če smo še sklepčni. Smo. Hvala lepa. Glasujemo po vrstnem redu, po začetnimi črkami po priimki. Gospa Vudna Darinko. Ja, podpiram, sem za. Gospa Gospodarič Manja. Sem za. Gospod Gošnjak Maksimilijan. Gospod Karba Dejan. Gospa Karba Sara. Gospod Bogdan Damjan. Gospod Kavčič Matevž, gospod Kavčič Dejan, gospod Klemenčič Jože, gospod Magdič Ciril, gospod Miholič Niko, gospod Miholič Marta, magister Tomislav Nemec, gospod Panič Jože. Sem za. Gospod Perko Silvester. Za. Gospa Polajner Saša. Za. Gospa Rebernik se je odjavila. Gospod Rudolf Ludvik. Za. Gospa Sunčič Slavica se je odjavila. Gospod Špingler Janko. Za. Gospod Žižek Srečko. Očitno odjava. Gospa županja, proceduralno tudi jaz se odjavljam, ker vidim, da se je večina svetnikov odjavila. V redu, ja, lepo se mejte za praznike. Ja, ja, hvala. Ja, vse dobro, nasvidenje. Nasvidenje. Gospa Marta Mihorič, vi boste glasovali ali ne? Ne. Dobro, se odjavljate. Ja. V redu, lepo se mejte, nasvidenje. Eno, dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 je prisotnih. Nismo več sklep, seja ni več sklepčna, ne? Dobro, v redu. To pomeni, da ne moremo nadaljevati za sejo. Res mi je iskreno žal. Trenutno še smo sklepčni, zato ker še sta gospod Gošnjak pa gospa Marta prisotna. Aha. Gospod Gošnjak se da odjava. Ja, so pač rekli, da se bodo odjavili. V redu, presoja je njihova, mene to ne skrbi, bolj me skrbi, da pač ne bomo danes obravnavali zelo pomembnega strateškega dokumenta. Žal mi je tudi za vse zunanje sodelavce oziroma za zunanje partnerje, ki so danes želeli predstaviti pomembne projekte, ki bi seveda pisali napredek naše občine v Ljutomeru.
Seveda, najbolj mi je žal res, da ne bomo obravnavali proračuna, ker smo se sodelavci občinske uprave tudi z svetniki neodvisne liste, gospod Klemenčič je tudi večkrat klical, kakšne so potrebe, da bi pač načrtovali skupaj še naslednje leto in potem naprej v načrtu razvojnih programov. Zelo ambiciozno smo zadeve pripravili, 9 milijonov evrov pač investicijskih sredstev smo namenili za prepotrebne investicije v naši občini. Očitno pač politika prevlada nad razumom in napredkom v naši Sloveniji. Vsem se vam zahvaljujem. Res vam želim v teh prazničnih časih, da se posvetite sebi, da se posvetite pač tudi tistim, ki jih imate rade in seveda stopite iz te cone strahu in čim manj spremljajte medije zaradi tega, ker je preveč negativizma sproduciranega in seveda miren Božič, čudovit Božič in vse dobro v letu, ki je pred nami. Vidimo se v januarju, tako da, če se ne bomo srečali, imejte se neskončno lepo. Hvala lepa in nasvidenje. Hvala enako. Srečno sem. Adio, srečno. Ja, to je vlastno.